Kozolci in skednji so tradicionalna znamenitost slovenskega podeželja. Žal jih danes veliko propada, ampak na srečo ne vsi. Skedenj v bližini Bohinjskega jezera, ki so ga nekoč uporabljali kot cenik in hlev, je na zunaj ohranil pristno podeželsko podobo. Notranjost pa si kar poglejmo. Imate na podeželju star leseni objekt, ki bi ga najraje porušili. Ko boste videli, kako so ofis arhitekti leseni skedenj rešili pred propadom, boste morda tudi vi ugotovili, da imate doma neprecenljivo dediščino, ki jo je vredno ohraniti. Sva v skednju, se skednji slovenski razlikujejo glede na evropske in tudi skednji po Sloveniji. Še kakšna razlika? Posamezni skednji imajo neke določene značilnosti, tako po pokrajinah, recimo skednje ali pa kozolce, no, najdemo tako recimo v slovenskem prostoru, nekaj jih tudi na Tirolskem, v Švici, pa v baltiških državah. Drugače, če bi tako na grobo povedal, kozolci so recimo, imamo enostranske, potem v dveh slojih z dvema stenama sestavljenih iz lesenih tramov pa streho ali pa so nekatere prislonjene k objektu. Skedenj, recimo kot je tale, en tak lep primer, kjer je spodaj zidano, kamnito zidovje, kamni del, kjer so imeli spravljene mehanizacijo pa tole za kakšne stroje. Zgornji del je pa tak lesen, ker bistveno konstrukcija skedenja je v bistvu lesena iz lesenih tramov, lesenega ostrešja, potem kritine. In se potem razlikuje bolj tako, kako so postavljeni. No, recimo, ali samo pritlični, je samo lesen del, ali je samo ziden del spodaj, ali pa prislonjen recimo v breg, pa potem še posamezni tele konstrukcije se sklopi, pa kakšni detalji se še razlikujejo. V biroju Office Arhitekti ste se odločili za prenovo oziroma revitalizacijo skednja. Zakaj ravno skednj? Ja, v biroju Office Arhitekti, ki ga vodita Rok Oman in Špela Videčnik, smo se odločili za to, ker je to en tak lep vzorčen primer ohranjene kulturne dediščine, sploh v tem prostoru, recimo Gorenjskem. Hoteli smo pokazati, kako nek objekt, ki je bil sicer sprva namenjen že rušitvi, ker lastnik ga je hotel že porušiti, kako mu vdahniti eno novo življenje, to se pravi, ga revitalizirati, mu dati novo vsebino. In pa seveda ob tem ohraniti na zunaj avtentičnost, res tist duh starega kmečkega skednja, nič kakšnih dodatnih barov, kakšnih posebnih dodatnih konstrukcijskih sklopov. Na zunaj je še vedno star skedenj, na noter pa smo mu dali, to se pravi, nov notranji ovoj. Seveda so teli stebri, nosilci so vidni, da se tudi, ko si znotraj prostora, da imaš občutek, da si res v skedno še zmeri. Torej, da ni tudi na znotraj, da ni nekaj čist novega, ampak da se ohranja ta duh. Skedenj je kmečki objekt, zdaj pa to bivalni prostor. Kako je bilo z dokumentacijo? Kakšnih posebnih problemov ni bilo. V začetku smo pripravili projektno dokumentacijo, pridobili vsa projektna soglasja, vložili na upravno enoto in postopek je trajal tam približno 3 mesece. In ni bilo kakšnih posebnih problemov. S strani spomeniškega varstva smo dobili tudi tak zelo pozitiven odziv, kot da je to res nek tak dober primer prenove tovrstnih objektov. Objekt ni pod spomeniškim varstvom, sicer kot tak, tako da kakšnih posebnih problemov ni bilo. Je to unikatni projekt v Sloveniji ali je že bila kje prenova skednja? Nekaj tovrstnih prenov je sicer bilo, nekaj podobnih, ampak s tem smo hoteli tudi nekako pokazati, da je to nekakšen vzorčni primer, no, kako se taka prenova lahko izvede, kako nek star objekt, ki je na prvi pogled, misliš, da je za propad, kako se ga lahko na novo navdahne, bo podaljša življenjsko dobo hkrati, pa tudi ohranja kulturno dediščino. Ja, kako je pa z ogrevanjem tega prostora? Ogrevanje je talno, po celotni površini. Tule je še kamin kot dodatno ogrevanje, ki ima tudi odprt dimnik, tako da se še dodatno ogreva, pa malo tudi za vzdušje. Materijala za kurjavo je pa ogromno, ne? Če zmanjka, lahko kar klopco.
Ja, materijala mislim, da v tem gorenjskem prostoru je dovolj. Tam imamo sicer posebej skladišče oziroma skladovnico drv, tako da mislim, da ne bo krize, da bi porabili kakšno kosko hišto. Skladen je bil prepišen, torej, da trava ne bi se gnila. Kako ste uredili glede svetlobe? Ni bilo okn, ni bilo inštalacije, ni bilo vodovoda. Kako ste uredili? V začetku je bil skladen res prepišen nekoliko. Ne. Tam so vidne tele odprtine. Je bil zaprt zunaj z lesenimi deskami, ampak hkrati smo mogli pa malo tudi odpreti, recimo svetlobi. Ne. Recimo na južnem delu objekta je stena, ki se je odprla svetlobe, dodana je večja steklena površina. Ostale stene smo pa, noter smo ugradili okna dodatna, ki pa na zunaj niso vidna. Smo dodali perforacije. Tudi te inštalacije v prostorih, to se pravi glavne savna, kuhna, kopalnica, so razporejene le ob eni strani objekta, tako da se potem lahko združijo in poteka v eni vertikali, da so čim bolj ekonomizirane. Razporeditev prostora se da tehnično določiti, ne? Tukaj zdaj vidva, kako gre. Ja, ta osnovni podolgovat volumen skriva v sebi, to se pravi v prvem delu dnevni prostor, v drugem delu jedilnica in potem na koncu pride v spalni prostor. Spalnica je potem še ena dodatna v galeriji, ki je dodatno nad teraso, do katere pa vodijo male stopnice, ki pa so tudi nekoliko skrite s lesenimi deskami. Pa še imamo mokre prostore in kuhinjo, ki gre pa vzdolž celotnega skednja, ne? Ki je tudi neka ločnica tehnična prostora. Ne? Ja, vse spremljajoče prostore, torej kuhinjo, savno, kopalnico smo dali ob stran, kjer so združene inštalacije in da potem je bolj ekonomično. Tla, pohištvo, stene, vse je v smrekovem lesu. Zakaj prav smrekov les oziroma zakaj vse v lesu? Smreka je tudi eden od tistih osnovnih gradnikov pri teh gradnjah, tako da daje tudi tisto avtentičnost temu prostoru, pa tudi prijazen za obdelavo. So še kje kakšni skriti detalji, ki jih vi ste jih ukomponirali v skedenj? Ja, ker objekt potrebuje torej svetlobo za eno prijetno bivanje in ker je bil precej zaprt v začetku, smo ga mogli odpreti svetlobe, tako da smo dodali na eni strani torej, večjo stekleno površino za največ svetlobe na jugu. Potem pa še z zahodne strani smo dodali okna. Na zunanji strani so perforirane deske, to se pravi priluknjene deske, ki pa služijo to se pravi, za senčenje hkrati, ob tem tudi, da pride noter svetloba, pa da ni kakšnega pregrevanja. Če pa bi postavili okno prav v fasado, v zunanjem, bi s tem podrl tisto osnovno arhitekturno značilnost, tako da smo okna raje umaknili noter in pustili na vzven enovito fasado. Nadaljevanje teh malih okenčkov pa so potem še slike, na katerih so poudarki lesnih sklopov, lesnih zvez. Kaj predlagate vi kot arhitekt? Kakšne potencijale vse skrivajo skednji po Sloveniji? Veliko potencijalov skrivajo, lahko se jih preuredim v marsikaj. Le dobra volja je potrebna, malo odprtega duha in se dosežem marsikaj lepega in učinkovitega. Ja, stara ljudska modrost pravi, da treba sekati samo v mesecih na R, ki se začnejo oziroma imajo črko R v svojem imenu, in tudi, da je treba poštevati lunine mene. Je to prava modrost ali je to nek mit spet? V rabi lesa na prostem vlada ogromno mitov. Vpliva lune do zdaj nobenemu na svetu še ni uspelo dokazati. Ne pravimo, da ne velja, ampak nobenemu ga še ni uspelo dokazati. Ker se pa tiče časa zimska sečna, letna sečna, je pa stanje takšno včasih, ko so kmetje hodili v gost, so hodili po zimi zato, ker takrat niso imeli drugega dela. V gozdu je bil sneg, lažje se je vleklo hlodovino po snegu, manj se je poškodovale sosednje korenje dreves in tudi v naravi takrat prisotnih manj škodljivcev. To je res. Po drugi strani pa danes industrijska predelava lesa zahteva, da se stroji to zahtevajo, velike investicije, da se seka 24 ur na dan, 7 dni na teden, 7 let. Tako da
si enostavno ne moremo privoščiti, da bi les deloval drugače, kot, tako kot so ga včasih. Za lastno rabo mogoče ja, za industrijsko rabo je pa ta način neekonomičen. Kako dolgo živijo leseni izdelki? Je to odvisno tudi od nege lesa? Les lahko zelo traja zelo, zelo dolgo. Najstarejši primer je recimo leseno kolo, ki so ga najdeli na Barju v Sloveniji. In je sploh najstarejši primer kolesa. Vsa ostala kolesa izdelana z drugih materialov so že pred tem propadla. Tako da to je dokaz, da les lahko preživi recimo več tisoč leti. Če ga pravilno uporabimo in pravilno zberemo. Če pa les uporabimo narobe, pa lahko že v nekaj leti povsem propade. Zdaj, kako ga uporabiti, kdaj ga uporabiti, pa tisto znanje, s katerim se razkvarjamo. Dejstvo je, da v Sloveniji uporabimo manj lesa, kot bi ga lahko. Zdaj, vprašanje, zakaj uporabimo manj lesa, kot bi ga lahko, je zelo, zelo kompleksno. Ampak tudi tukaj, če se pogovrnemo nazaj v stare čase, vidimo, da je eden z roko za nizko rabo lesa še Marija Terezija. Ona je zapovedala, da mora biti del hiše zidane, da niso imeli revežev v primeru požara. In iz tega zakonika še danes sledijo večina uredb v današnji zakoniki. In ljudje smo se navadili živeti v zidanih stavbah in se zelo težko prilagodimo novim razmeram. Mogoče za primer, v Skandinaviji zidajo hiše za živino in ljudje živijo v lesenih objektih, pri nas je pravno obratno. Kakšne vrste lesa so pa najboljše za gradnjo? Za vsako rabo lesa raste svojo drevo, se včasih pravimo. Kot za vsako bolezen raste svojo rožica, tako raste tudi za vsako rabo svojo drevo. Seveda je pa vprašanje, če se ta les za tisto rabo lahko privoščimo. Za konstrukcije so primerjši les iglavcev, smreka, bor, macesan. Za zunanje opažne obloge mora poskrbeti, da je les vse malenkost odporen. V tem primeru se v Sloveniji bolj pogosto uporablja les smreke in macesna. Za pohodne površine so pa bolj štrši lesovi, kot so hrast, jesen. Danes smo na Gorenjskem, to je zelo vlažno območje. Ja. Potem pa imamo en kras, ki je zelo suh. Bi tukaj uporabili različne vrste lesa za gradnjo? To sta recimo res dva ekstremna primera. Ne? In v primeru tako različnih sistemov bi se najprej osredotočili na način gradnje. Predvsem bi uporabil različne konstrukcijsko zaščito, kot pravimo mi temu. In se bi preprečili, da na lesu zastaja voda. Torej, na Gorenjskem bi uporabili daljše večje nadstreške, les bi bolj odmaknil od tal. Medtem, ko bi pa na Primorskem zaščitili les predvsem pred vetrom, torej, da ga ne bi odpihnili. Je pa še treba povedati, da so pa različne lesne vrste na voljo na teh dveh lokacijah. Na Primorskem je bor, rdeči bor, ki ga črni bor, ki ga tukaj ni, tako da bi verjetno uporabil tam tudi rdeči črni bor. Vi ste strokovnjak pri zaščiti lesa, včasih se je tudi s katranom, z odpadnim oljem zaščitilo les, to najbrž ni glih najboljša rešitev. Prvo pravilo je, da se biocidno zaščito lesa uporabimo samo takrat, kadar lesa nismo mogli uspeli zaščititi na drug način. Torej, ko ga nismo uspeli izbrati odporne lesne vrste, ko nismo mogli lesa ugraditi tako, da ga ne bi na primer močilo. Šele v drugem koraku se odločimo za zaščito lesa. Kadar se odločimo za zaščito lesa, izberemo pripravek, proizvod, ki je registriran. Nikoli ne izbiramo pripravkov, ko so na črnem trgu, ker s tem lahko delamo ogromno škodo okolju. V Sloveniji je kar nekaj dobrih proizvajalcev, ki imajo odlične zaščitne pripravke za zaščito in so se obnesli v zelo ostrih pogojih. Predvsem pa tukaj opozarjam, da v Sloveniji velja en mit o kvaliteti skandinavske zaščite lesa. Ampak v Skandinaviji je pol leta mraz, druge pol leta je pa zima in tam niso najbolj ostri pogoji za razkroj za lesa. V Sloveniji so bistveno ostrejši. Torej, v bistvu, če primerjamo produkt, ki mora zaščititi les v Sloveniji, mora zadostiti bistveno večjim standardom kot v Skandinaviji. Jabolko na dan od žene zdravnika stran. Če dobro ciljate, tudi poštarja. Poštar!